Zdaj pa imamo za vas, gledalci, idejo, kako okrasiti mizo za najdaljšo noč v letu, če še razmišljate, da bi jutri posebej lepo okrasili mizo za silvestrsko večerjo. Zato smo povabili Blanko Urbanija, pozdravljeni. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Zdaj ste tukaj prikazali že dve varianti praznične okrasitve mize. Moram reči, da bi se težko odločila, katera mi je bliže, katera mi je lepša. In malo ste se poigrali z dodatki. To so tudi dodatki, ki jih lahko uporabimo tudi na smrečici, pa vendarle so lahko lepa dekoracija na mizi. Tako je. Osrednje mesto dogajanja v praznikih je prav miza. Miza je tista, ki povezuje, združuje. Nekako tam se tkejo odnosi, preživimo silvestrsko noč za ljudmi, ki jih imamo najrajši. In takrat se lahko malo poigramo. Si dovolimo take stvari, ki jih običajno med letom ne uporabljamo. Lahko vzamemo kaj iz smrečice, kjerkoli iz narave. Prikazala sem dve različni postavitvi. Ena taka sodobnejša, kot pač zdaj nekako je zelo v modi, so te antracitno sivi in črni odtenki. In tukaj je ta postavitev bi bila white off, se pravi brez bele. Je vse samo... Vse v temnejših odtenkih, ne? Vse v temnejših odtenkih, ampak za tisto nekako... žlahtnejšo je pa ta bakrena, ki je leto še posebej modna. Ja, bakren je tukaj tudi pribor, ne? Tudi pribor, tako. Bakrene barve in tako lahko, bom rekla, razbije to temnino, ne? Tako je. V zimskih dneh rabimo svetlobo in nekako te rdeči ognjeni odtenki kličajo nek sinonim za sonce, za povezavo svetlobo, ki je vir življenja in vsega, kar pač potrebujemo. Jaz sem šel še na brd kozarce, sem pričujem, da sem pozen. Vidno, super. Kar takole sem jih postavil. Kako gremo s kozarci? To je vedno najbolj zakomplicirano vprašanje še zlasti, če imamo več gostov. Ja, in posebej recimo, če je šampanje za dobrodošljico, potem nekateri pijejo rdeče, nekateri bele vino. Mogoče ponovimo še malo nekako bontona pri mizi, tam sta še dva kozarca, še za aperitiv in za vodo in gre tako. Najprej tukaj kozarec za vodo, potem je za šampanjec, potem sledi kozarec za belo vino, kozalec za rdečo vino in na koncu še za dežistiv oziroma nek šeri ali karkoli pač že postrežemo. Tako da mogoče bomo zdaj dodali še dva kozarčka in nekako je en tak red je v tem svetu. Se pravi, tako je pravilni vrstni red za šampanje, za belo vino, za rdeče vino. Tako, tako. Grem jaz iskati še tiste dva, ki sem jih pozabil in se vama takoj pridružim. Super, super. Skratka, več svetlobe, več življenja, te topli barvni odtenki, barve, ki sodijo na mizo, naj bi bile toplega barvnega spektra. To je asociacija s soncem. Ali tudi lesk, se pravi srebrna zlata, ki človeka nagovarja k povezavi z nadčutnim, super, tako ja. Takole, sem si prav zapomnil. Super. Tako in še. Tako ja. Na začetku je pa za vodo, ja. Tako, lahko samo še to mogoče dam. Zdaj tukaj, kot vidite, ta dva kozarčka sta kristalna. Lahko malo vzamemo iz babičine omare, kakšne stare kozarce, ki nas povezujejo z našimi viri, skratka neko domačno si lahko privoščimo. Ta kombinacija je čist primerna in umestna. Skratka, te srebrno zlati odtenki človeka povezujejo s svojim duhovnim virom. Vse, kar je rdečega, oranžnega, pa ga prizemljujejo. Črpanje z zemeljskimi viri, povezava z zemeljskimi viri. To je tudi neka prizemljitev. Mogoče bi zdaj sam še tu v te priložnosti povabila. Skratka, miza je center dogajanja. In takrat je prav, da ljudi povezujemo za neko akcijo, za nekimi dogajanji. In tukaj sem zdaj pripravila eno darilno škatlico, kjer so notri sporočilca, ki jih lahko pripravimo. Vse upravičujem, David. Mene je že kar zanikalo. Lahko taka lušna popestritev. Dejte, vidim, kaj bosta... Kaj nama sporoča? Kaj vama sporoča leto, kaj je za vaju tisto, ki... Kar potegnete, vse je dobro in prav. A kar preberem? Prosim. Bodite pozorni na občutke,
Sem mislil, da bo pisalo na budilko. Budite pozorni na budilko. David, občutki. Občutki. Ja. Kaj ti obstaja neprekinjena vez med vašimi občutki in vašim nevidnim svetom. Ja. Super. Meni pa piše, za življenje ni niti časa, niti prostora. Življenje je en sam trenutek ali cel niz vekov. Wow. Čeprav, David... Čas v življenju jemlje tako kot en velik štos, ne? V življenju se je treba veliko smejati. Ja, to je res. Izkoristiti vsako priložnost. Tako, ampak tukaj in zdaj. To lahko so take drobne pozornosti, ki potem naredijo, bom rekla, pri taki praznični mizi še tiste posebne trenutke, ne? Osmislijo. Osmislijo, tako. Zdaj, prej smo malo več ste povedali torej, o tem, kako razbijemo, če porabimo bolj temne sive tone, kaj pa, ko je miza svetla? Ko je miza svetla, si lahko, pač lahko ta šampanjec ali bela svežina, to je vedno dobrodošlo. S tem ne morete nikakor zgrešiti. Dodaste lahko tudi ali sodobno postavitev, lahko pa tudi kakšen tak element tradicionalnega potegnete ven iz omare. Skratka, neke take igrate se lahko. Tukaj sem pripravila recimo neke balončke, ki jih lahko, zdaj so moderne te svetilke nad mizo, lahko jih obesite nad svetilko z dekoracijo. Ali v njih ustavite sporočilca, ali pa samo dekorirate mizo. A svečka mora biti na praznični mizi oziroma kar soditi, ne? Saj zdi se nam tako. Nekaj, kar v bistvu je kliče svetlobo. S tem mi pomagamo materi naravi, soncu pomagamo, da čim prej nam podaljša dan, nam poda več vira za življenje, več svetlobe. Skratka, svečke svetloba sodi. Pripravila sem tukaj dva jabolka. In zdaj, če bi mogoče se malo vrnili nazaj na tradicijo, v Prekmurju so nekoč pripravljali darovanje vodi, so rekli. In so jabolka metali v vodo za srečno novo leto. Aha. Rdeče jabolko je sinonim življenja, obilja, zdravja, zdrava rdeča lička. In so to metali v vodo in s tem so v bistvu klicali na nek način lepe stvari v novo leto. Dekleta pa so metala jabolka v vodo. In če se je pecelj obrnil na vzgor, je pomenil, da bo dobila dobrega moža, če pa muha, pa sitnega ali godrnjavega. Tako da dekleta... Kakšna lepa nocija, ja. Tako da mogoče malo tega, da pobrskamo, da se povežemo z našimi viri. In super ideja tole z rožmarinom in še zelo lepo diši. Tudi to sem hod. Ja, bravo. Super. Odlične ideje, kako si tako praznično mizo še dodatno popestrimo. Najlepša hvala za vse te vaše nasvete. Poglejte, kako zelo lepa je lahko miza za najdaljšo noč v letu. Upam, da ste dobili kakšno dobro idejo. Tudi s takšnimi preprostimi in poceni idejami. Tako.